slovar te dni, ko je gostoval v Ljubljani, glede na to, da praktično skoraj da ni znal nobene besede. Predtem bituje naslednji eden dveh Švicarjev v finalu, Marko Rico, 23-letni tekmovalec, ki ima dva skoka zahtevnosti skoku latvijskega predstavnika. Vse energije je v njegovih nogah. Ja, veliko. Že včeraj smo pri dekletih govorili o ekscentričnih odrivih. Tudi tu je prišlo do močnega ekscentričnega odriva, zato ga je odneslo močno na levo iz smeri zaleta. To je bil Kasamacu z enim in pa so dvojni salti, kjer pa 725 in po tem prvem skoku je nekako še nad to oceno tudi v 100 let. No, tole je bil premet naprej, dvojni skrčeni salto naprej, podobno kot Kardovšov in nekoliko bolje izveden v smislu drže nog, bistveno manjše raznoženje, sicer nekoliko manj čepa, ampak zato korak, droben korak nazaj, tudi z vidika dolžine in višine. Je to švicarski tekmovalec, ki bo sedaj prevzel vodstvo, to smo skoraj da prepričani, tako je 14.